Smo že nazaj v zadnji rubriki današnje oddaje Ta veseli dan, torej četrta ura vodenja v živo. Z mano pa je že radijska voditeljica TV Radija Veseljak, gospodična Barbara Pirh. Ali gospa? Ne. Čeprav po ta novem menda smo vse gospe, ne? A ja? Ja. To pa nisem vedel. Ja, veš. Zdaj veš nekaj novega. Evo, super, to mi je všeč, take goste rabam. Jaz sem zvedel, da si ti povezovalka porok. Tudi to, ja. Tudi to? Ja. Poleg voditeljice in... Ja, rada hodim na vesele dogodke, ne. Ja. Če že delam na veseljaku, nekako mi je veselje stopilo v glavo. Ja. In evo, tudi na porokah se pojavljam. Sama pa nisi poročena. Ne. Ampak zanimivo, veš, da večina teh ljudi, ki dela na porokah, ko se pogovarjam s fotografi, snemalci, organizatori porok, niso poročeni. Ja, če hodeš na tok porok, verjamem, da marsikjer ga tam spoznaš, ne? Ja, ne? Ženini so zanimivi. So, ne? Ti mi povej, kako sploh zgleda, mislim, jaz tudi še nimam punce pa vse to, ampak mogoče bi se kdaj poročil. Ja. Zakaj bi tebe vzel kot povezovalko moje poroke? Zato, ker bo zagotovo najboljši žur. Ja? Ja, veš, najbolj pomembno je, da si ves čas v stiku svati, predvsem pa ženinom in nevesto, ne? Da ne bo preveč v ženinih, da si ve kdo kaj napačno ne predstavlja. Da si ves čas v stiku zaradi tega, da veš, kdaj mogoče zmanjka tista energija, tista ta prava energija in hitro skočiš in da se dvigneš. Zabava nadaljuje. Ne? Ne, da se zaključi v polnoči, ja, veš, to je brez veze. A se to še zgodi na poroka? Ne, na mojih ne. Ok. Ja, drugače pa, ja, animacija na poroki se mi zdi, da je zelo pomembna zadeva, no. In to imate igrce in določene stvari. Ja, zelo različne stvari, ja. Glasba tudi? Tudi, večkrat imam s sabo DJ-ja, ali pa kakšen ansambl, no. Teh verjamem, da kar veliko poznaš. Zelo veliko. Potem pa tam imaš pa še nekaj s sabo, ne? Ja. Imaš pa to? To je pa v bistvu moj en novejših projektov, Fit nevesta, priprava bodočih nevest na poročni dan. In sem si rekla, da mogoče fit si nekdo predstavlja samo, da je nevesta lepa, čudovita, izklesana, ampak ne, jaz sem to kratico nekako razdelala in sem si zamislila, da je to ena fatalna, izzivalna in turbo žurerka. Madonna, tako pa se skoraj ne bi upal poročiti. Ja, a zakaj? A zato, ker bi bila izzivalna, fatalna? Tako, ja. Ja, ne, ampak kaj veš, če imaš tako doma, ne, potem mislim, da ne bi bilo nobenih težav. Ja, in kako pa to, kako gledajo? Treningi ali kako? Pravzaprav gre vse čisto po dogovoru, no? Ja? Odvisno, kakšni so cilji, ampak se mi zdi, da to je neka predpriprava na to, da je punca tudi potem po poroki. Samozavestna in... Ja, pa tudi po poroki, da ohranja ta zdrav življenjski slog. A veš, ne da samo do poroke, a ne, potem pa v polnoči poje sama celo torto. Aha, bom pa nekaj tako rekel. Ali so slovenske neveste debele? Op! Ne. Mogoče katero potrebuje samo nekaj drobnih popravkov, da se počuti fajn na svoj najlepši dan, a ne? To je to. Okej. In koliko časa, naprimer, pa trajajo te treningi ali zdrav način prehrane oziroma celotna ta ponudba, kaj jo imaš? Mislim, poprečno okoli 3 mesece. 3 mesece? Ja. Ampak to je res tista osnova. In to zdržiš vodenje na veseljaku, potem popoldne na trening s to bodočo nevesto in zvečer pa še na žur animirati. Recimo, ja. In spiš poprečno? 5 ur. 5 ur na dan. Pa okoli 5-6 zjutraj laufam zase. Že? Ja. Pa še to? Ja, seveda. Zdaj se pripravljam ravno na en maraton, na obalni maraton, čez kakšen mesec bo na sporedu. Tako da, evo, če si zainteresiran... Na čigali obali? Na slovenski obali. Ali še imamo? Se ne vem. A je naša tista? Ravno okoli 42 km, veš? Aha, okej. Ja, tako da, evo, če se odločaš, lahko začnemo danes s treningi. Jaz sem bil športnik šole včasih, ne? Ja. Ampak sem se malo zapustil, ja. A to je v osnovni šoli? Ja. Me je prebrala na hitare. Ja. Tako pogledala sem te na hitare. Ja, in kje laufaš? Po Ljubljani? Tukaj? Zelo različno. Odvisno od časa, ampak v mojem avtu je vedno veliko športne opreme. In laufaš vsako jutro koliko kilometrov?
Vsaj 15. Pač in eno. Ti bi bila že fit nevesta, če bi... Recimo. Te kdo že vzel. Ja, evo. Ampak vse, kot sem rekla, ne. Tisti, ki največ delamo na porokah, ponavadi se najkasneje poročimo, ampak tudi do tega bo prišlo, ne? Bo prišlo, ja. Imam pa že obleko, veš. Aha, sploh ni obsedena, ne. Vse ne mudi, ne? Ne. Imam obleko, vse imam. Tako da, evo. Daj povej mi, imaš danes še program? Ja. Kaj poseben ga pripravljaš? Veliko veselja pa dobre slovenske glasbe. Ja? Ja, pa še kakšno presenečenje se najde. A res? Prid za gosta, evo. Imam prostor mili. Ja, režija, bom lahko šel tam vmes? Te bo napisala, ne moreš. Naša sem videla. Ja, super, lej, pa pa, če ne danes, pa pa en drug dan bom prišel, no? Absolutno. Ja? Sicer pa lepo gledaj, no, kaj na Facebook, če ko najdeš bodočo nevesto, a ne? Kje te najdem? Pa jo parjaveš, a ne? Na Facebooku fit nevesta. Ja? Všeček in to je to. Kaj pa, če sem 70-letni dedek, kateremu se sin poroči in bi mu jaz rad najdu tebe, pa ne vem, kje je internet pa Facebook. A zdaj moram povedati svojo telefonsko ali kako? Ja, no im. Nič 4, nič 5, 1, 5, 3, nič 5, se ni bilo treba dvakrat reči. To fit.nevesta@gmail.com. Ok. In žur zagotovljen. Absolutno. Pa fit bejba. Ma ja, etak. Samo upam, ne, da so potem fit tudi ženini, a ne, ker če je fit samo nevesta, to nekako ne gre skupaj, ne. Ok, ok. Janoč, upam, da te najdejo ljudje. Mi gremo pa kaj, gremo spet malo na glasbeni predah. Barbara mora iti nazaj takoj na radio, drugače bi omejo celo uro, da bi še to malo bolj razdelala, ampak lep. Vse imamo vsak dan vdaje in ti in jaz pa bova že nekaj. Ma seveda, seveda. Sicer pa evo, če imaš popoldne čas, en krok okoli radijske hiše pa je to to. Ok, dobro, hvala ti, zmerjala. Nač, glasbeni predah, pa pa pridemo nazaj, ko bomo pa še en dokumentarca, ali kaj, prispevk bomo, nekaj bomo, ne? Nekaj tazga, ok. Presenečenje, se vidimo.